Ja, banda, moje ime je Klemen, gledajte kanal Moja skromna menija i danas bom govorio o košarki. Danes naši košarkarski evropski prvaki začenjajo tri cikl kvalifikacij za svetovno prvenstvo. V Stožicah bodo danes in v nedeljo pričakali Špance in Črnogorce. In glede na predstave naših do zdaj, bi bilo zelo fino, če bi na obeh tekmah zmagali. Naši so si močno otežili delo s tem, ko so na zadnji tekmi zgubili proti Belorusiji, enkrat so tudi že zgubili proti Španiji, kar pomeni, da imajo po štirih tekmah dve zmagi in dva poraza, kar ni najbolj blesteče. Predvsem se mi o prihodnosti naših kvalifikacij zdi pomembna današnja tekma proti Španiji. Naši so Špance na evropskem prvenstvu premagali za 20 točk, mislim, da tega namo nikoli pozabili. Ampak moramo se zavedati, da je bila to drugačna reprezentanca, tudi če to ni bilo tako dolg nazaj. Trener je bil Kokoškov, nepremagan na slovenski klopi in nažalost ga zdaj, ki je dobil v službo v Phoenixu, verjetno ne bomo več videli na klopi. Igrala sta Dragić, igral je Dončić, igral je Randolph, takrat ni šlo našim čist nič narobe, vse se je poklopil, kar se je lahko. Zdaj temu nažalost ni več tako, Španci so ne že premagali v kvalifikacijah in danes bo zelo težka tekma. Tudi Španci pa imajo na papirju zdaj dosti slabšo ekipo, nimajo tistih prvih zvezdnikov, ampak vse je to zelo kakovostna ekipa in treba bo našim fantom pomagati v Stožicah. Pridite, če imate šanso, jaz bom tam, pridmo skupaj navija, to si naši evropski prvaki zaslužijo in nas rabijo. Enako pa velja tudi za tekmo proti Črni gori, ker sicer mislim, da bodo naši lažje dobili, ker so jih tudi premagali Črnogorcev v Podgorici, tako da ne vem, zakaj jih ne bi doma, pred domačim občinstvom. In verjamem, da bodo naši dobili vsaj eno zmago, mislim pa, da tudi dve. Ampak bo težko. S tema dvema zmagama pa bi si Slovenija tudi močno olajšala delo za drug del kvalifikacij, kjer se predvsem nam in Špancem pridružita še Latvija in Turčija, pa tudi seveda Črna gora pa še ena reprezentanca, ampak predvsem, da bo ena izmed Slovenije, Španije, Latvije in Turčije ostala brez svetovnega prvenstva, to je meni res zelo čudno. Kakor je čuden ta celoten sistem kvalifikacij. Mislim, všeč mi je, da so kvalifikacije, ampak če so, ne bodo orenk narejene. Naprimer, zdaj so se odločili, da pač uvrstitev na evropskem prvenstvu ne bo odločala o uvrstitvi na svetovnem, ampak bodo igrali skozi kvalifikacije. Ok, to je vse v redu. Šli so na tak nogometen način, kakor ima nogomet, ampak nogomet ima to vse super pošlihtan. Takrat, ko so reprezentančni premori, ligaških tekem ni. Takrat so samo reprezentance glavne. Pri košarki tega še niso dojeli. In zato, ker morajo dobri igralci igrati za svoje klube, ne morajo za reprezentanco in s tem v sodi A reprezentanco odločajo B, C ali pa D reprezentance in res slabši igralci, kar ni fair do tistih boljših. In zdaj vidimo, da imamo težave se na svetovno prvenstvo uvrstiti recimo mi, ki smo evropski prvaki, pa tudi Srbi, ki so evropski podprvaki, svetovni podprvaki in olimpijski podprvaki, Hrvati, ki so v širšem krogu favoritov na vsakem prvenstvu in da take reprezentance ne igrajo samo zaradi sistema kvalifikacij, tukaj ga je FIBA močno polomila. Sicer pa jaz vsem verjamem, da bo našim uspel, ampak FIBA mora tole malo spremeniti, ker če se hoče ta nogometni sistem kvalifikacij ne naredijo, koliko pri nogometu, ne pa nekaj napol, ker to je najslabše, kar je lahko. Sicer pa ja, naši mislim, da se bodo vseeno vrstili na svetovno prvenstvo, ker mislim, kakšno pa je svetovno prvenstvo brez evropskih prvakov. So tudi dovolj kakovostna ekipa, je še vseeno dost podobna tisti na evropskem prvenstvu, da bi to lahko uspelo in skupaj upajmo, da jim tudi bo. Sicer pa tegale krajšega videa tudi počas konc, upam, da vam je bil všeč, če vam je bil, ga lajkajte, spodaj komentirajte, koliko zmag bo na teh dveh tekmah dobila Slovenija in kakšno je vaše mnenje o kvalifikacijah, to me tudi zanima. Sicer se pa zapomnite, da nobeno mnenje ni napačno, je le drugačno in adijo!